Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2019, 165 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik prav tako odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask. Na desni strani, oziroma levi, nekaj manjših poršenskih praskic, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2016. S 5,7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2016. 5,9 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2016. 5,9 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb, za eno manjšo poročninsko praskico. Pneumatika letnik 2016. S 5,3 mm profila.